Derbi kroga je tokrat potekal v Ljubljani, Olimpija je doma gostila Muro. Letos so Ljubljančani zmagali že dvakrat v prvenstvu 2-1 v Murski Soboti, prav tam pa tudi v pokalnem tekmovanju s kar 0-3. Prva priložnost tekme za Muro, to je bila velika priložnost za Poharja, ki je takole zgrešil vrata in ostalo je pri začetnem izidu. Gostje so imeli še eno priložnost, predložek z leve, na koncu pa žoga mimo vrače lige, ki je tokrat branil gol Olimpije. Kot naslednja se je zbudila tudi Olimpija, tole je bil poskus mimo vrat. Vrata Drakoviča je zgrešil Nik Omladič in še ena kombinacija prek Murcev Mate Teroviče po akciji Jeliča in Opokuja zgrešil vrata in še enkrat meril previsoko. Kot naslednji je streljal mimo še enkrat Nik Omladič, ki veliko poskuša, a danes ni bil najbolj pri strelu. Po dobre pol ure igre pa je prišel do priložnosti Arpad Vaš, z glavo je meril nekoliko mimo gola, vendar Mura je kmalu tudi prišla do nove priložnosti. Tule predložek pred vrata, žoga pa se je odbila do Dragana Jeliča, ki je zatresel mrežo Olimpije z kakšnih 10 metrov in brez težav premagal še ligo za vodstvo prek Murcev 0-1. Potem pa prosti strel in dobro je tole zvedel Nik Omladič, veliko napako pa je storil Drakovič in takole prejel pa ceni gol. Napaka tega vratarja za izenačenje še pred koncem prvega polčasa in tole je že drugi polčas, lep zadetek mladega debitanta v dresu Olimpije. Miha Zajc je zatresel mrežo Drakoviča, 2-1 za vodstvo Olimpije v tem drugem polčasu. Kasneje je prišel do še enega strela Zajc in takole še enkrat pokazal, da je to izjemen talent, lep zadetek z kakšnih 18 metrov in Drakovič je bil še tretjič danes brez moči. Mura je poskušala do konca tekme zabiti še kakšen gol, najprej je zgrešil Dragan Jelič, potem je poskušal tudi Vicente, ki je prišel do tele priložnosti po izjemno lepi podaji s peto, tokrat Nikeziča, Stanley Opoku, Abora pa je na ta način prejel še drugi rumeni karton na tekmi, takole je bil nekoliko pregrob in glavni sodnik tekme ga je izključil, tole je prekršek za drugi rumeni karton, v prvem polčasu je prejel še prvega in nogometaš iz Nigerije je bil na koncu izključen in Mura je tekmo končala samo z 10 nogometaši. In še zadnja akcija tekme, veliko priložnost je zapravil Mate Terović, na pravem mestu je bil Šeliga, ki je ostal v tem drugem polčasu nepremagan in končni zid tekme. V Ljubljani Olimpija Mura 3-1 še tretjič letos zmaga za Ljubljančane. Junak tekme pa nedvomno 18-letni Miha Zajc, ki je zabil 2 zadetka.